Kriptovalute so obnorele svet, morda zato, ker se nekateri lahko pohvalijo skoraj 2000-odstotnim donosom v 9 mesecih. To je le primer. Kriptovalute so z naskokom naložbena tema leta, manija pa je, sodeč po medijski naklonjenosti temi, zajela tudi Slovenijo. Zakaj je do digitalnega denarja oziroma kriptovalut sploh prišlo? Do tega je prišlo, bom rekel, verjetno zaradi nezaupanja do bank, ki so centralizirane, privzeto so takšne, torej a bodi si naša banka, katerakoli slovenska, ima torej svojo središče, v katero pač so ljudje, ki odgovarjajo, vodijo politiko, ta banka odgovarja slovenski centralni banki, slovenska centralna banka odgovarja evropski centralni banki in tako naprej. Torej vse skupaj odločajo pač določeni ljudje o tem, kako se bo pač, kaj se bo dogajalo z našim denarjem, z našimi obrestmi in tako naprej. Ampak je pa se pa vedno kot končni uporabniki lahko vprašamo, a to potem oni delajo za dobrobit nas, ali so to mogoče kakšne skrite agende odzadaj velikih korporacij, velikih organizacij in tako naprej. Ne. In vse skupaj je potem nekako prišlo do tega, da so ljudje kot nekakšen revolt, torej ne ljudje, to je bila ena posebna oseba, torej Satoshi Nakamoto, predlagali pač to kriptovaluto Bitcoin, katera potem izniči to centraliziranost teh bank in omogoča pač mreko skupnosti, vsem, ki so vključeni v to mreko decentralizirano upravljanje z to valuto oziroma s to kriptovaluto. Kaj prepišemo? Včasih je bil denar nekaj, kar pač smo rekli, ok, protivrednost zlata. Potem se to spremenilo, pa banke tiskajo denar, inflacija, deflacija in tako naprej. Danes je pa denar nekaj, čemor mi dva pripišemo vrednost. In če se mi dva oba strinjamo s tem, da je recimo en bitcoin vreden en bitcoin in da je storitev, za katero boste vi meni ponudili določene storitve, vredna toliko in toliko bitcoinov, lahko izvedemo nakazilo oziroma izplačilo med nama. Se pravi, mora imeti sredstvo, kateremu zaupamo, mora biti to sredstvo redko in mora biti merljivo. To pa so vse kriptovalute in v prihodnosti bomo govorili dejansko o valutah, kriptobesedo bomo pa preprosto omaknili. Zanimalo nas je, ali ljudje poznajo kriptovalute in kaj jim v tem trenutku predstavljajo. Jaz sem slišal, ja, da so donosne še, ko pa vse ostalo. Meni osebno zelo veliko špekulacijo, tako da nisem naklonjen na kriptovalutam. Ne, kaj je to? V redu investicijo. Kriptovalute? Ne, hvala. V tem trenutku? Dohodek? Ne, 13. oktobra sem prvič vložil. Te sem vložil v bitcoine. Niso stabilne. To je to, kaj vem. Več pa ne. Ja, malo poznam, ja. Sploh se ne zanimam, za njih pogledam, pač drugo pa ne. Virtualni denar, sem vložil. Kaj točno? Elektroneum. Slišal sem že, ampak. Prvi slišim. Ne. Ne veste, kaj je to? Ne. Podobno kot Bitcoin. Pa vem, da naraščajo dosti, pa da jih se splača kupiti. Pa da dosti ljudi investira v to. Danes je kriptovalut že več kot 1000, čeprav je morda še prehitro govoriti o končnem obstoju teh, glede na to, da se nekatere države še zmeraj odločajo, kako na njih sploh odreagirati, medtem ko je na Japonskem z njimi že mogoče normalno plačevati, pa je vendar treba izpostaviti, da je pomembno, da smo ljudje v koraku s časom. Moj prvi poziv vsem občanom, recimo, bodi si mladim ali starejšim, je to, da se pride v stik nasploh s kriptovalutami, ne iz namena pač investiranja, z namenom, da se obogatijo, seveda pač naslednji korak je lahko to, če so dovolj spretni pri tem. Ideja je bolj ta, da gledajte, pred ne vem, 50 leti pač smo poslovali samo z gotovino, z kovanci in tako naprej, z bankovci. Ne? Danes nas velika večina posluje z karticami, te so za že brezstične in tako naprej. Ne? Pač moramo slediti tehnologijam in verjamte, naslednje bo ta, da pač niti kartic ne bo, bankovcev pa vedno manj. Torej, bomo prišli v to dobo, ko bo, ne vem, čez 20 let samo še digitalni denar. Bitcoin je trenutno najbolj poznana in največja kriptovaluta s tržno kapitalizacijo okoli 60 milijard evrov. V mesecu dni pa se z njimi opravi za približno 37 milijard evrov prometa. Govorimo torej o precej visokih številkah, ki bi jih bilo neumno zanemariti. Določene napovedi za prihodnost smo torej slišali, kaj pa bo s kriptovalutami v prihodnosti, pa bo vsekakor pokazal čas.